Kot je minister dejal po srečanju, ki ga je organiziral Svet regije Posavje, je sestanek prinesel zanimivo razpravo. Posebej smo se pogovarjali o migracijah in pa o romski problematiki. Nekaj tem smo namenili tudi prometnemu koridorju iz Krškega proti Celju in pa varnosti na cestah. Nekaj pa je bilo teh lokalnih tem, katere župani vedno na vsakem takem srečanju tudi izpostavijo. Minister trenutno ne ocenjuje povečan migracijski pritisk v posavskih občinah. Z migracijami se soočajo bistveno bolj v občini Črnomelj, vendar vemo, da je tudi tukaj potekajo ilegalni koridori za tihotapljanje ljudi. Policija je tukaj uspešna, kar nekaj kriminalnih združb v tem delu Slovenije je bilo razbitih in spremljamo situacijo. Kar se tiče romskega vprašanja, je izpostavil pomembno preventivno delovanje policije. Seveda ima programe, s katerim preprečuje določena kazniva dejanja in pa seveda obvladuje deviantne pojave. Kar se tiče pa preprečevanja kaznivih dejanj, je tudi tukaj policija uspešna. Župani so nam tukaj povedali, s kakšnimi težavami srečujemo in policija bo pri kakršnih koli kaznivih dejanjih in pa prekrških učinkovita, tako kot policija vedno je. Vsekakor smo se o tej temi pogovarjali, to je bila tudi ena izmed osrednjih tem pogovora današnjega. Predstavili smo pravzaprav naše videnje tega problema in tudi mogoče nakazali določene rešitve. Res pa, da je to tako obsežni in dolgotrajen problem, da ga je nemogoče rešiti na enem sestanku. Kar se mi zdi pomembno je to, da smo se dogovorili, da je pravzaprav to problem, ki se ga rešuje interdisciplinarno, to pomeni z udeležbo različnih ministrstev in da ministrstvo za notranje zadeve pač ne more biti edini igralec pri reševanju tega problema in da je potrebno vključiti še vse ostale. Skratka, dobili smo neke vrste zagotovilo, da bo to sodelovanje potekalo naprej in da bomo v tem smislu se seveda še slišali in tudi iskali rešitve. Na vprašanje o morebitni vrnitvi sedeža policijske uprave v Posavje pa minister takole. Ne, v tem trenutku je to praktično nemogoče. Z leta 2012 za reorganizacijo policije je bila policijska uprava Krško prenesena na policijsko upravo v Novo mesto, vendar ukolikor bi tukaj to vzpostavili, povečujemo samo policijski menedžment. Policijski menedžment je v Novem mestu, nikakor pa ne mislimo ukinjati nobene policijske uprave, nasprotno, celo krepimo njihovo moštvo. Dotaknil se je tudi kadrovske situacije v policiji, ki jo želijo izboljšati z aktivno politiko zaposlovanja.